Danes se predstavljajo briške vinarke Woman and Wine. Praktično predstavljamo kar eno lepo paleto briških vin. Seveda je to tudi ena naša velika prednost, kot veste, segamo v sam svetovni vrh pri prepoznavnosti in pa kakovosti naših briških vin. Poleg tega pa seveda predstavljamo tudi celotno ponudbo brd, tako z našimi naravnimi danostmi, kot tudi kulturnimi danostmi in seveda tudi našimi doživeti. Ženske v bistvu niso nič bolj drugačne kot moški, vsi smo ljudje, ampak imajo, po mojem mnenju, en poseben dar, ki se mu reče empatija, ena posebna srčnost, ena posebna drugačnost, ki v tem svetu mislim, da je več kot dobrodošla. Kot vsi že vedo, sodelujemo z botrstvom iz Slovenije, tako da vsakdo bo prišel k nam in kupil kozarček vina, bo tudi dal nekaj za botrstvo. Botrstvo pa verjamem, da vsi poznate. Rada bi povabila vse obiskovalce, da pridejo na briška vina in tudi primorska vina vseh naših deklet iz društva ženske in vino, predvsem naših vinark, brez katerih seveda društva ženske in vina ne bi bilo. Gusti di frontiera oziroma čezmejni okusi postaja dogodek, ki je v Gorici verjetno najbolj prepoznaven, najbolj množično obiskan in zato je pomembno tudi, da se ga udeležimo z naše strani, če tako rečemo, meje, ki je ni več. To je projekt, ki zajema celo Goriško oziroma še širše in prav je, da v takih projektih vidimo skupne priložnosti, skupne izzive in prepričan sem, da če bomo tako skupaj nastopili, da bomo tudi uspeli. Ta prostor definitivno temelji na skupnih projektih, mi moramo ustrajati na teh projektih, predvsem zato, da tudi ljudje začutijo, da so to projekti ljudi, ki živimo na tem obmejnem območju. Zagotovo gre za zelo pomemben dogodek, glede na to, da nagovarjamo naše najbližje goste, se pravi goste iz bližnje Italije. Še vedno moram poudariti, predstavlja prav italijanski gost kar en lep delež znotraj celotnega kolača prihodov tujih gostov. Je zagotovo ena izmed pomembnih priložnosti za predstavitev naše ponudbe, naših produktov, ne nazadnje pa tudi seveda prodajo naših lastnih proizvodov.